Beletrina. Uživo. Dobar dan. Danes bomo govorili o precej neznanem pisateljskem imenu, o pokrivici prezrti pisateljici Gel Chiontes in njeni zbirki novel Sreča na črepinjah. O knjigi se bom pogovarjala z literarno zgodovinarko Katjo Mihur Koponiš, ki raziskuje žensko literarno avtorstvo. Lep pozdrav, Katja. Lep pozdrav. Torej, Gel Chiontes oziroma Angela Chiontes se je rodila 1906. Na kmečkem obrobju. Kakšna je v obrisih njena življenjska zgodba? Lahko bi rekli, da je na nek način primerljiva z zgodbo, s številnimi zgodbami njenih literarnih junakinj. Skratka, rojena na obrobju Ljubljane, v družini, ki seveda ni bila intelektualna družina in posledično tudi očitno ni imela možnosti za pridobitev izobrazbe. Več kot vemo, da je imela pač 4 razrede osnovne šole, ni bilo mogoče, je pa seveda potem opravila, ker dekleta so takrat morala nekako se vendarle pripraviti na življenje, tako imenovani trgovski tečaj, in potem je opravljala različna dela, bi najbrž odvetniški pisarni, tako neka uradniška dela, kjer pač je zadoščala to vrstna izobrazba. Očitno pa je vedno so jo fascinirale knjige, kajti iz tega, kar je napisala, vidimo, da je v bistvu bila precej izobražena kljub pomanjkljivi šolski, bi rekla. Absolutno. Morda samo omeniva, bila je tudi otroška negovalka. Tako, med vojno, ja. In po vojni delala pri DZS, tudi tako, v založništvu. Zanimivo, recimo v njeni življenjski zgodbi se mi je zdelo to pretresljivo, žalostno in zanimivo, da je njen oče umoril njeno mater. Precej traumatična zgodba, skratka dogodkov je bila ona priča. To je bilo pa potem, skratka, konec 20. let prejšnjega stoletja je ostala prepuščena sama sebi in na nek način nek tak samorastnik in samohodec. Ja, res je, in kot sem že rekla, to se v veliki meri potem odraža v njeni literaturi in to je na nek način tudi kritika učita, da je preveč, ne, kot si rekla, samorastniška, da bi potrebovala mentorja, vedno je zapisano seveda v moški obliki in očitno je na nek način dejansko pogrešala, bi rekla, neko širše okolje, v katerem bi lahko še bolj intelektualno rastla ali pa morda vemo o tem premalo, kajti očitno se je gibala v krogu Ivana Mraka in Karle Bulovec. Pravzaprav edina njena podoba, ki je ohranjena, je prav ta portret, ki ga je naredila Karla Bulovec za prvo izdajo te zbirke, ki jo imamo danes v tudi zelo lepe oblikovanju. Prva izdaja je bila pa leta 1943. Tako, pri založbi Plug. Skratka, kadarkoli raziskujemo Gel Chiontes, nekako trčimo ob pomanjkljive podatke. Ne? Tako da o samem njenem življenju pravzaprav zelo malo vemo. Tukaj se mi zdi, da bomo morali še kar kaj raziskati. Založba, pri kateri je izdala to knjigo, o njej vemo zelo malo. Ampak, če se vrnem, skratka, ta knjiga je šla v zelo lepi opremi, kjer je vsaj ta portret prispevala Karla Bulovec, ki je naredila tudi kip, to se pravi njeno glavo, za katero pač dekle z baretko, preberemo, da je to Gel Chiontes. Skratka, gibala se je v tem krogu, ki je bil seveda intelektualno, umetniško zelo bogat, po drugi strani pa tudi nekako na tem obrobju. Ne? Tako da to sta neka mejnost, bi rekla, prehajanje iz enega prostora v drugega je tako očitno zaznamovala njeno življenje, kot tudi njeno delo, seveda. Omenila si Karlo Bulovec, kiparko Karlo Bulovec. Govorila sem z režiserko igrano dokumentarnega filma Ivan in Karla, ki ga je za televizijo Slovenija naredila Alma Lapajne. In pravi, da prebirala je skratka pisma Karle Bulovec in je ugotovila, oziroma njeno mnenje je, da je Karla Bulovec Gel Chiontes ljubila.
Ja, se pravim, Kaj veliko veš o tem ozadju? o tem ozadju jaz osebno ne vem ničesar, ampak kot sem že rekla, to je avtorica, ki je bila preprosto preveč spregledana. Ko danes iščemo podatke o njej, se mi zdi, da je to spet eno tako tipično arheološko delo. Potrebno je neko izkopavanje iz nekih plasti. Tako da očitno je bila seveda zelo naklonjena, kajti, kot sem rekla, jo je upodabljala tako kot v risbi, kot seveda tudi kot kiparka in očitno je tukaj bilo neko prijateljstvo, kako globoko pa je to na eni ali na drugi strani segalo, pa bi morali najbrž še bolje raziskati. Torej, o Gelči Jontes je vsekakor zelo malo znanega, protagonisti njenih novel so pa absolutno obstranci, neki na obrobje, odrinjeni ljudje družbenega dna. Zakaj misliš, da je tako? Zaradi te njene življenjske zgodbe, skratka, sama je bila na nek način obstranec in se nikoli ni prebila v center, se pravi med elito, bodi si literarno, bodi si družbeno. Ja, jaz mislim, da je te like zelo dobro poznala, tako da zaradi tega so ji, to okolje je dobro poznala. Po drugi strani pa mislim, da nažalost, ne, tudi kolikor mi je znano, ta njen avtobiografski roman, obsežen avtobiografski roman, ki ga je tudi dala v oceno oziroma želela ga je izdati pri matici, ni izšel, so pa veliko krat opozarjali tisti, ki so očitno ali tiste poznali njeno življenjsko zgodbo, da so njena dela avtobiografska. Imela je tudi ne nazadnje hčerko, ja. O tem piše avtorica spremne besede, Mateja Ratej. Ki jo je tako, potem vzela socialna služba tako, celo. Tako, ne, kar nam dobil. Seveda govori o tem, da resnično njeno življenje ni bilo lahko in da se je težko skozi življenje prebijala in to je okolje, ki ga je poznala. Hkrati pa je seveda ona prestopila ta prag, ki ga mnogi njeni literarni liki ne prestopijo. Torej, ona je vendarle iz predmestja vstopila v osrčje, bi rekla, Ljubljane. Nekaterim likom se to tudi seveda zgodi. Ne? To so predvsem ženski liki, ki pravzaprav iz ljubljanskega obrobja predmesti vstopijo v središče in zaradi tega v bistvu imajo potem kar težave. Ne? Težave imajo te liki, ker pač vstopajo v neko novo okolje, ker v bistvu veljajo čisto druge družbene norme. To so 30. leta, ki so zelo zanimiva. Po drugi strani pa seveda jih tudi to okolje ne želi sprejeti. Ne samo to, bi rekla, fikcionalno okolje, ampak tudi potem literarna kritika, literarna veda nekako čuti neko nelagodje ob teh ženskah z obrobja, ki zdaj želijo zavzeti neke prostore, ki naj bi jih zavzemale ženske, ki so bile vse življenje vzgajane, ki so jih vzgajali za to, da vedo, kako se v teh prostorih obnašajo. Tudi Peter Božič v nedavno objavljenih memoarski prozi, ko oblasti sploh ni, ugotavlja, da je bila Gelči Jontes po krivici praktično najbolj prezrta avtorica te, recimo, določenega časa. Ampak omenjaš te like, ki skratka, se na nek način prebijajo, recimo nek tak paradigmatski lik je Mlekarica Johana. Izjemno zanimiv, zanimivo, plastično izpisan lik. Skratka, se prebije v center celo zelo visoko neke družbene hierarhije, ampak potem absolutno propade. Ja. Skratka, skoraj jim uspe, ampak spotaknejo se praktično na koncu. Ja, zaradi tega, ker v bistvu pustijo, bi rekla, spolni želji, da uresničijo jo. Ne? In v tem zmeščanskem svetu je nekaj, kar se zelo redko lahko ženskam zgodi. Ne? Torej, večinoma, tukaj bi se morda navezala na Mileno Mohorič, drugo veliko ime, kratke proze, recimo 30-ih let, ne mislim samo na žensko ustvarjalnost, ampak nasploh, ki je veliko svojih novel posvetila seveda tudi ženskam. Pri njej recimo ženski liki se nekako, ker so to meščanke, zavedajo, da je to strast, recimo, ki ni pač strast v zakonu, da jo morajo nadzorovati, da jo morajo večinoma tudi utišati,
dobesedno zbežati pred njo, medtem ko ali pa če jo že realizira, je to zelo kratkotrajno, to je neka zgodba v kavarni, kjer ta ženski lik na koncu vse tako naredi, da seveda je ta meščanski svet še vedno urejen. Mlekarica Johana pa v bistvu se prebije do te točke, ko je del tega meščanskega sveta in potem enostavno tega ne zdrži, ker si želi uresničiti to, kar točno pač to, čuti. Dvakrat se poroči, skratka, iz koristoljubja, iz neke želje po družbenem vzponu, tretjič se pa zaljubi v odvetnika, ki jo pa absolutno izkoristi. Tako, in skratka, ne. Ravno ta, kaj se jim, ljubezenska strast jo pokoplje in propade. Recimo podobno tudi tale nesojeni slikar Klinar v Kriku v Krakovski ulici tudi ne izživi svoje slikarske fantazije. Skratka, ubija se v nekem delu, potem delo pusti in skoraj nekako začne uresničevati to svoje življenjsko poslanstvo, ampak na koncu ga tudi ne. Denarna enota, omenimo v tej zbirki novel Sreča na črepinjah, je lira. Knjiga je bila izdana leta 1943, v času kulturnega molka slovenskih ustvarjalcev. Zakaj je temu tako? Zakaj je knjiga šla šele leta 43? Verjetno zato, ker je bila njena pot zelo težka. Skratka, to je bila neka nova založba, ki je očitno po podatkih, ki jih lahko razberem, izdala samo 3 knjige in to je bila edina slovenska knjiga. Preostali 2 sta bili tuji, torej prevoda, in očitno do te točke je trajalo, bi rekla, da so te zgodbe našle založnika. Da je izdala v času kulturnega molka, to niti ni tako nenavadno. Veliko avtorjev, tudi avtorice, ne nazadnje takrat izdajalo, ker tudi kulturni molk ni pomenil, da se ne sme nič izdajati, ne, da se ne sme uprizarjati, pač nekako niso smela biti to dela, ki bi slavila okupatorja, ki bi kakorkoli njegovo kulturo ali pa ja, na nek način servilno služila tej kulturi. Tako da Gail Chontes ni bila edina avtorica. So pa seveda določene osebe potem kasneje po vojni, ki pač nekako niso zaradi drugih razlogov bile zaželene, so jim to še posebej učitali in te zadeve potem tudi izpostavljali. Morda spregovoriva še o tej dejstvo, da absolutno piše brez moraliziranja. Kakšna novost je bila to v tistem času? Ja, zdi se mi, da še bolj kot to, da je pisala brez moraliziranja, je bil nek velik škandal, bi kar rekla, da je tako neposredno opisovala v bistvu, tako kot so rekli, ne, to je bil seksus, so takrat temu rekli, ne, ki ne pozna nobenih moralnih skruplov, tako je Slovenec označil to knjigo, čeprav je ta ocena sicer bila presenetljivo, morda za našo običajno percepcijo tega časopisa zelo pozitivna. Tako da ja, v njenih delih gotovo ne samo, da ni nekega moraliziranja, ampak tudi ni morda te sploh esejistike, ki je tako značilna sploh za pozna 30. leta, tu če spomnimo na Bartola ali pa na Juša Kozaka, ne, v teh delih je veliko pravzaprav refleksij, nekih spominjanj, vsega tega ni. Ne. Ta besedila Gail Chontes so zelo neposredna, prikazujejo osebne zgodbe. Zgodba se mi zdi, da je kar v ospredju. Karakterizacije so seveda zelo močne. Skratka, ni toliko, tudi seveda to so opazili tudi kritiki, nobene sentimentalnosti. Celo takrat so zapisali, da je to moška pisava, ne, kar je zanimivo.
pač preprosto zato, ker so ženstveno pisavo ali žensko pisavo dojemali kot nekaj sentimentalnega. To je pač nek problem, bi rekla, takratne percepcije literature avtoric. Tako da, ja. Omenjaš kritike te zbirke novel Sreča na črepinjah. Zanimivo, zanimivo je pa tudi, da je ona recimo objavljala v izjemno veliko literarnih revijah svojega časa, ja. In to tako v liberalnem Jutru kot v katoliško usmerjenem Slovencu, skratka, ni bila politično etiketirana. Tako, in tudi v nekih, bi rekla, revijah, ki so takrat veljale tudi za zelo intelektualne revije, neopredeljene po svetovnem nazoru, torej v Modri ptici, kjer spet, če se vrnem na že omenjeno Mileno Mohorič, na Vladimirja Bartola, ki nedvomno sta takrat vendarle predstavljala, če tudi vsi morda niso tako želeli videti, predvsem mislim na Bartola, res neko duhovno, intelektualno elito, torej avtorica, katere življenjska zgodba je popolnoma druga od v tem pogledu zelo privilegirane Milene Mohorič. Njen oče je bil pač intelektualec, celo pisal o avtorica, skratka tudi bi rekli danes morda celo feminist. Ampak vendarle v tem okolju je ona prav tako lahko objavljala. Ne? Torej ne samo neke podlistke v dnevnem časopisju, kot je Jutro Slovenec, ampak tudi v intelektualnih, literarnih pravzaprav revijah. Morda pa še to, ne, da zakaj je ta knjiga tako pozno izšla, o tem piše Mara Tavčar, ne piše o tem, zakaj je tako pozno, ampak lahko slutimo, zakaj je tako pozno, da takrat leta 40 naj bi šla neka zgodba, ona ne navaja v katerem časniku, piše pa, da je to bil feljton, ker smo o tem govorili, nad katero se je potem ta intelektualna elita zgražala in nekako so rekli, da je pred super realistična, karkoli že to pomeni, najbrž so mislili naturalistična s tem izrazom in da je nekako Mara Tavčar pravi, šentflorijanski želodci niso mogli nekako ne prebaviti v tem smislu. Skratka, to naj bi potem zaprlo pot v vse revije. Ne? Tako da zaradi tega je tudi najbrž toliko časa trajalo potem, ko je imela že nek, bi rekla, opus, tudi korpus besedil, da jih je izdala v knjigi. Ne? Mara Tavčar v bistvu se je še največ z njo ukvarjala. Kolikor se je, pač, je v njej malo znanega, ona se je, je še kar nekaj člankov ja, popisala. Ja, ona je bila tudi iz tega kroga, ne? Ona tudi izpostavi v enem, napisala je v bistvu dva članka v njej, oba sta bila v Slovenskem narodu objavljena in ona izpostavi to, da je vabilo za večer, ki se je odvijal, mislim, da leta 1940. 41, mislim, tako, da v Delavski zbornici. Tako je napisal Ivan Mrak, ne, kar nam spet govori, da je bila močno povezana Gelčonte s tem krogom. Ja. Karle Bulovec. Se pravi, omenila si ta literarni večer v Delavski zbornici, ki se je odvijal julija leta 1941. Zanimalo me je pa tole, takrat so jo imenovali pisateljica po božjem daru, se pravi, ne po neki izobrazbeni liniji, ne verjetno po neki družbeno-socialni liniji, se pravi, ampak skratka z nekim izjemnim darom, s čimer bi se lahko strinjala. Ne? Ja, nedvomno. To so tudi vse kritike v bistvu izpostavljale. Mislim, da nihče ji ni odrekel talenta, to so ji priznavali vsi takrat, so ji pa veliko krat svetovali, da bi morala imeti mentorja, da bi morala, skratka, ta njen neposreden naturalistično prikazovanje, to je nekako bil največji kamen spotike v tistem času. Ampak spet bi rekla zaradi tega, ker je takratna proza, kratka pripovedna proza, bila tako drugačna od njene. Časopisne kritike so pa te, recimo neko izrazno moč njenih novel, precej povezovale ali pa primerjale z Vorančevimi Samorastniki. Kako ti to komentiraš? Vidiš mogoče neke vzporednice? Ja,
Jaz mislim, da celo zdaj pustimo ob strani neke formalne, stilistične lastnosti, ampak glede samih likov, seveda so tukaj najbrž mislili na to, ne na zadnje erotiko, ki je v samorastnikih prisotna, zdaj mislim na Radmanco, na Hudobivško meto, ki jih je že Jarc imenoval kmečke Venere. Skratka, gre za ne, ženske, ki so izrazito erotične in tudi na nek način uresničujejo to željo, ampak kot sem že prejekla, te liki so lepo varno, ne, če se smem tako izraziti, pospravljeni tam nekje daleč na periferiji, na podeželju in ne prestopajo v te meščanske domove. Ne, med tem, ko nimajo niti te ambicije, ne, zavedajo se, da je pač njihov prostor omejen, sicer pogumno v tistem prostoru želijo živeti drugače, ampak vendarle niso neka grožnja temu urejenemu meščanskemu svetu. Ne. In v tem smislu so gotovo, nekako bi rekla, ne lagodje vzbujale pa te ženske, ki pa zdaj naenkrat prestopijo v urejen meščanski dom. Morda like Prežihovega Voranca so pogosto nekako značili kot neke anticankarjanske hlapce, brez moči odpor, ampak z neko voljo preživetja. Morda pri Gelčiontas je precej veliko te moči odpora, ampak ni vedno volje preživetja. Ja, mogoče. Ja. Mogoče tudi ne nazadnje so zelo redko kdaj, recimo v primerjavi, če se zdaj vrnem k samorastnikom, matere. Ne. Imamo samo eno tako, se mi zdi zgodbo, če se prav spomnim, kjer je res v ospredju materinstvo. Ne. Sicer pa te liki dostikrat ne morejo niti uresničiti ne, te materinske vloge in tudi v tem smislu se potem razlikujejo od recimo Vorančevih žensk, ki jih to nedvomno sploh meto se da opredeljuje in tudi potem nima te simbolne vloge, ne, ki jo lahko kot matere vedno potem seveda prevzamejo tudi v nekem simbolnem svetu, ne samo v realnem. Omeniva še njen avtobiografski roman, ki ni nikoli izšel, čeprav je želela, da bi izšel pri Slovenski matici. Gre za zgodbe današnjega človeka. Skratka, navdušeni niso bili niti velikani, niti Anton Slodnjak, niti Oton Župančič. Oton Župančič, kot si prej omenila, je celo svetoval literarnega mentorja. Zakaj misliš, da je takšna usoda ta njen avtobiografski roman doletela? Če bi skratka bil izdan, bi se verjetno veliko več skozi literarno zgodovino o njej vedelo. Ja, gotovo. Podobno, tukaj vidim neke usporednice tudi ne nazadnje z Ofko Kveder, ki jo je ravno tako je njen misterij žene popolnoma Župančič zavrnil, kot da to sploh ni literatura, ampak da je to pač neka študija razmer, neliterarna. Skratka, očitno je ta res poudarek na nekih podobah, zgodbah, ki so povezani z realno žensko eksistenco, čeprav pravzaprav niti ne vemo čisto dobro, kaj je dejansko v tem romanu napisala, ampak te neposredni prikazi, spet še enkrat bom rekla, v času, ko pač je neka vodilna literatura bila povsem drugačna, kjer je ta intelektualizem bil res v ospredju, je celo nekako tako potem so pisali te tri Koblar, Slodnjak in Župančič, da to pač sploh ni literatura, da če že misli matica, če bi že to izdajali pri matici, vsekakor ne v njenem literarnem programu. Skratka, kadarkoli avtorice, no, tudi seveda avtori, kdaj neposredno prikažejo resničnost, potem se jim nekako se to delo potem označi kot neliterarno. Ne? In z istim argumentom je Anton Slodnjak ta avtobiografski roman Gelčiontes zavrnil pri matici takrat. Tako, prav s tem argumentom, tako, da gre za dokumentarno besedilo. Tako. A ti veš, kaj se je zgodilo s tem delom? Ne, se pravim, zelo težko tukaj, kot sem že rekla, meni se zdi zelo zanimiva avtorica in bi jo zelo rada se ji še bolj, kot sem se zdaj v zadnjem obdobju, ko sem jo brala. Ogromno se mi zdi, da bomo morali raziskati, ne vem, morda moramo iti v arhiv Slovenije, kjer je matična zapuščina in pogledati, je tam kaj ostalo, skratka,
A so se ti teksti res zgubili? Lahko, da so se marsikaj iz tega medvojnega obdobja, kar zadeva avtorice, pa tudi žensko gibanje, se je popolnoma izgubilo in se včasih po nekih nenavadnih naključjih potem najde, tako sem jaz našla zapuščino belomodre knjižnice, po čistem naključju. In morda najdemo ta roman, ampak morda ga pa tudi ne bomo. To, tukaj potem ne, vidimo, kaj pomeni neka taka uničujoča kritika, da se potem enostavno delo lahko tudi morda popolnoma izgubi. Skratka, avtorica, po kateri je vredno posegati, jo je vredno brati in je absolutno po krivici prezrta in spregledana. Naj bo to zadnja beseda. Gledalke in gledalci, vabljeni k branju. Katja Mihurko-Poniš, hvala za zanimiv pogovor. Hvala. Beletrina. Uživo.